Atega somo la karma purind. Sevi de to jugo al kwa ne zastava. Evo ungal kamure pa karis dir kalisha traktor. Zdaj se nahajamo tukaj na telih delavnicah, ki popravljajo avtomobile oziroma pripravljajo. Evo tam ne gremo Gašparju plevelu. Evo, tukaj še harmonko igrajo. To morajo tudi da eno gumo nacentrirati. Kaj pa je to, to je pa tako kot kovačija.